Torej, lepo pozdravljene, vidim, da ste svobodne in proste, da ste tu. Redka zadeva. Jaz sem se ukvarjala s temi vprašanji, ki so mi jih tukaj organizatorke navedle, o katerih stvarih so se spraševale, kaj so ugotavljale glede na naslov Brez slabe vesti. In jaz sem tudi s tem v to se poglobila. Za tiste, ki ne veste, kaj sva si pisali, vam povem, kaj je tukaj naštela. S čim vse se gnjavijo ženske, recimo. Se ukvarjaš z otroki in živiš s slabo vestjo, da se premalo ukvarjaš, ali pa imaš slabo vest, ker se preveč, ker so rekli strokovnjaki, da je boljše, da ne. Potem imaš slabo vest, ker se preveč razburiš, potem se imaš slabo vest, zato ker si se gnjavila, da si se razburila, ker ne bi morala ostati mirna in si ne očitati. Potem greš ven s prijateljico in imaš slabo vest, zato ker doma nisi pospravila, potem premalo je moliš, preveč ješ, premalo se giblješ, premalo si za moža in tako dalje. Se spoznate? Prepoznate? Evo, to je kar velika tema. Jaz bi vas opozorila, da je zanimivo, ne, če poslušate ta vprašanja, te očitke, kako se vse te stvari nanašajo v bistvu na nekoga zunaj mene, ki nekaj zahteva, ko si to rečem. Torej, jaz slišim kot en glas od zunaj, ki pravi, kaj bi bilo dobro, išče, kar narobe delam in jaz se nekako trudim, da bi ustregla in mi ne uspeva. In potem se opravičujem, ampak nisem preveč prepričana, da je umestno in po drugi strani se nočem podrediti, ker nekaj mi pa pravi, da pravzaprav delno imam pa tudi jaz prav. In torej sem v konfliktu z marsičem, kar se v meni oglaša. Hočem reči to, da ta notranji glas in jaz, če dobro premislite, nisva enakopravna. Kar pomeni, glas, ki se meni oglaša, ga jaz ne čutim kot nekega sogovornika, s katerim si sediva nasproti in on spoštuje mene in jaz spoštujem njega in iščeva skupaj en dogovor in eno rešitev. Ne, jaz se počutim v sodni dvorani in sicer na zatožni klopi. To je v bistvu vzdušje. Hočem reči to, da je sodna dvorana eno življenjsko prizorišče, v katerem živi večina žensk, večina svojega življenja. To sem po vseh teh letih počasi odkrila. Tega se je težko zavedati, samo to deluje, je dostikrat zelo skrito in mogoče se boste v tem prepoznale, bomo poskušala to bolj nazorno opisati, tako kot sem jaz to nekako to doživljala, ko sem ugotovila, da pravzaprav tisto, kar imenujem vest, sploh ni vest, ampak je na cela vrsta občutkov, ki se prebujajo, kot da bi kdo na gumbe pritiskal in so zmeraj enaki in ne pridem ven iz njih. In zato bom se malo spustila v to, kaj pravzaprav vest je, do tega bomo prišli do konca, na koncu malo ven. Torej, zdaj gre za to, da prava vest je to, da sem jaz na nekem položaju človeka, ki se gleda in odloča o tem, kaj bo. Ne pa, ki je na zatožni klopi, ker tisto, kar se mi dostikrat ne zavedamo, je, kot veste, v sodni dvorani so tri figure. Je tožilec, je odvetnik in je sodnik. Kadar ženske razmišljajo o sebi, navadno delajo to. Enkrat so v položaju tožilca in si očitajo vse, kar je narobe. Potem preskočijo v položaj odvetnika in si skušajo opravičevati ali pa jeziti ali pa očitati in zameriti, zato ker so naveličani biti vedno tiste, ki so vsega krive in vejo in jim je prekipelo. Nakar, ko si dobro dajo duška na strani odvetnika, se vrnejo v položaj tožilca, ker jim je žal zato, da so se tako ostro potegovali zase in drugi so nekje zaprepaščeni in ne vem kaj, nakar grejo spet vprej in to delajo. Tisti, ki zmeri manjka, je sodnik. Kaj to pomeni? Da, v resnici živim jaz v nekem takem bojnem polju samoobtoževanja in samoopravičevanja, manjka pa pravičen sodnik. Tisti, ki bi vzel
v poštev vse, kar sliši, in bi se potrudil, da s tem obtožencem, ki tam na sredi stoji, ne, ki bi bila nekje jaz in moje življenje, spregovori o neki pravični rešitvi. In ženske se pogosto ne zavedajo, da se izogibajo temu, da bi prevzele položaj sodnika. So vedno v tistih dveh, ker ta položaj sodnika je nekaj, kar je ženski zelo tuje. Zato, ker nikoli v življenju nihče ni naučil in povabil v to, da odloča. Se pravi, da presoja in da je ona tista avtoriteta, na katero se je treba obrniti. Se pravi, ko neka stvar ne gre, ko sem v dvomu, ko sem v precepu in ne vem, kaj bi, se jaz kot ženska navadno ne ozrem na svojo notranjo avtoriteto, ki sem jaz, in se vprašam, kaj misliš o tem? Povej mi na eni strani, kje misliš, da imaš ti prav, povej mi, kje misliš, da imajo drugi, in potem jaz razsodim, kaj se s tabo dogaja. Mi navadno tega ne naredimo, ampak ostajamo spodaj in se ne zavemo, da imamo zelo močne odpore proti samostojnosti, proti odločanju in proti prevzemu odgovornosti za svoje življenje. Ženske se dostikrat rade jezijo na druge, ki jim jemljajo svobodo, ki jim ne dovolijo tega in drugega, ki jih obremenjujejo. Zelo malo pa se vprašajo, koliko so pripravljene stopiti v to držo nekoga, ki odloča in ki ima avtoriteto in moč, da reče kaj, ker bo potem tudi upoštevano. In zaradi tega dostikrat ne najdejo poti ven. Recimo, če mi ne gremo v to držo, ne, sodnika, ki pogleda, kaj se res dogaja, delamo isto tudi z drugimi. To pomeni, da kadar mi nagovarjamo družinske člane, se navadno tudi tam selimo iz ene vloge v drugo. Torej, zakaj ne pospraviš? Zakaj tega ne narediš? Zakaj mi ne pomagate? Ne, to je to žilec. Potem pa, ko je kakšna stvar taka, recimo, da se drugi upira ali pa celo kaj očita in nam reče kakšno trdo besedo, potem pa se spremenimo od tistega, pa reče, ja, oprosti, če sem tako rekla, se vidiš, da sem preobremenjena, mi je žal, se nisem mislila resno. In se umakneš. In s tem mi naučimo tudi družinske člane, da počnejo isto. Se pravi, stopajo iz teh dveh vlog in nihče ne prevzame tiste vloge v sebi, ki pa je v njej zastopana pravična vest. Zdaj, kako bi to izgledalo, ne? Bi tudi to rada poudarila, da ti ženski samogovori, ko ženska premleva, kar se ji dogaja, če ste kdaj opazile, so včasih tragični in včasih komični. Zato, ker ko pogledaš, kaj si govoriš, se zaveš, da je pravzaprav včasih res noro. Ne, delaš cel dan, potem je ena malenkost, ki ni bila narejena in potem se greš zapikovati v tisto, ne, in se gnjaviš, da ni narejeno in potem ne veš, ali je to komično, ali je tragično. Kako je mogoče, da ne vidiš, kaj delaš, kaj vse si naredila, da ti ne uspe biti pravična. In zdaj seveda to videti, da je napol za res, napol za hec, je nekaj, kar po drugi strani nas zavaja, zato ker ne vzamemo potem tega za dosti za res. Medtem ko to je zelo za res, to je zelo resna tema, ker ustvarja v družinah eno obliko ločenosti in nepovezanosti, ker nihče, ker pač mama tudi da ta vzgled, ne prevzame odgovornosti za svoje življenje. Ne, vsi nekje se zaletavajo v druge, nekaj hočejo, očitajo njim ali drugim, ampak ne pride do tega, da bi vsi nekje rasli v zavedanju, kaj pravičnost je. In tukaj bi lahko zdaj poskusili, ne, kaj pomeni to veliko iskanje čiste vesti. Torej, čista vest, ponavadi jo ljudje zamenjujejo za to, nekako tako zgleda. Jaz bom naredila vse zato, da mi nihče ne bo mogel nič očitati. In potem, ko so vsi zadovoljni, od prvega do zadnjega, zdaj odvisno, koliko žlahte imate, mogoče jih je 25 in vsi so zadovoljni, vsi od A do Ž, ker ste naredile vse, potem vi mogoče imate čisto vest, ker so vsi zadovoljni. To ni čista vest, to je zadovoljena žlahta. Je treba ločiti to dvoje. Čista vest je pa nekaj mojega, avtonomnega, ker nima nobene zveze s tem, kako je kdo zadovoljen.
Tisto je druga debata in ločiti ti dve ravni je nekaj, kar je zelo pomembno, ker če mi tega ne ločimo, nikoli ne pridemo do tega, da bi lahko poslušali svojo vest. Ker bo vedno nekdo drugi, ki bo vzel mikrofon in bo govoril namesto nje. In zaradi tega je ta zadeva tako zelo pomembna. In seveda tukaj, veste, se ponavadi vedno začne debata. Kdo je meje postavil vedno v ta položaj, da jaz ali tožim, ali se opravičujem in da nikoli ne rečem, zdaj sem pa jaz sodnik in bom jaz odločala, kako so te stvari in poslušala argumente. Kdo me je postavil to? To, da jaz vem, da je za to kriva moja mama, moja babica, moja teta, moja tašča, kdorkoli že, mi nič ne pomaga. Mogoče ste že večkrat ugotovili, da ko najdeš krivca, še zmeri nič ni rešeno. Samo to veš, da je on tisti. Ampak to ti sploh ne pomaga, da bi se ti ravnala drugače, da bi čutila drugače, da bi se odločala drugače. Nič nam ne pomaga vedeti, odkot to prihaja. To je lahko samo ena informacija, ki jo imam za začetek. Tisto, kar nam resnično pomaga in edino pomaga, je, da se obrnemo vase in si začnemo postavljati določena vprašanja in potem tudi pomislimo, ko bomo našli odgovore, da, veste, kaj je tipično za sodnika? Da sodnik, ko odloči, kaj je prav in pregleda vse, kar se dogaja, tudi da navodilo, da tisto treba speljati. In kadar vam rečem, da ženske nočejo prevzeti vloge sodnika, vam hočem reči to, da ženska dosti krat ve, kaj bi bilo dobro, da bi naredila v svoje dobro in ne naredi. To pomeni, da tisti sodnik, ki je odločil, kaj se naredi, ne, je kot da gremo zdaj ven in potem naredimo nekaj čisto po svoje, torej nima več nobene avtoritete, ker ne poslušamo tega. In tudi to je povezano z našim odnosom, koliko velja naša beseda, ki jo mi rečemo sebi, ali pa imajo več teže tiste besede, ki jih drugi rečejo nam. In tukaj lahko damo na vago in ugotavljamo, koliko mi res odločamo o sebi. No, evo, in tukaj pridem k prvemu vprašanju. Prvo vprašanje bi bilo, se mi zdi prav, da tako doživljam. Se pravi, da sem enkrat tožilec in enkrat odvetnik in da nikoli ne stopim v položaj tistega, ki odloča. Zakaj se mi zdi to prav oziroma zakaj se mi ne zdi prav? To je prvo vprašanje, do katerega se je treba opredeliti, zato ker ne moremo misliti, ja, mogoče ne vem kako. Tukaj si je treba jasno odgovoriti, ker če mislim, da to ni dobro in ni pravilno, se je treba potem temu posvetiti. Drugače pomeni, da se ne jemljem resno, da sem nekaj ugotovila in grem mimo in živim naprej po starem. In torej drugo vprašanje je, kaj bi jaz rada spremenila v tem, kar se mi dogaja, in tretje vprašanje je, kaj bom vložila v to, zato da bom to speljala. In to je najpomembnejše vprašanje. Ker vložiti nekaj v to pomeni, da si odgovorim na vprašanje, koliko časa bom temu dala, koliko če treba denarja, koliko podpore rabim, skratka, kaj bo izvedeno, glede na to, kar sem razumela, da je dobro. In tukaj je ta velika razlika, ne, med tuhtanjem in premlevanjem in med prakso. Jaz lahko cel dan tuhtam, kako sem jezna na koga, ki mi ne da prostora in da jaz nisem svobodna na tisti svoj edini prosti dan, ko sem si tako želela tega in tega in tega, se jezim, premlevam, mislim, kaj bom rekla in vendar naredim tisto, kar naredim vedno. Se vdam in delam to, kar drugi hočejo. In tukaj je vprašanje, ne, koliko jaz se sploh zavedam, kaj se tukaj spodaj dogaja in koliko se mi zdi važno, da se posvetim tej svoji bolečini, ki jo dosti krat skrivam, zato ker ena od stvari, ki ženske zelo dobro znajo, je ta, da stisnejo zobe in gredo naprej, ko je pa vendar toliko dela. Ne, seveda, zato ker če imaš toliko dela, nimaš časa, da se ukvarjaš s tem, kako se počutiš. In torej veliko vprašanje, ki se nam postavlja, je to, ali vem, česa sem potrebna za to, da v meni lahko živi ljubezen do življenja. Zato, ker če mi nimamo v sebi ljubezni do življenja, nimamo moči za ljubezen. In če nimamo moči za ljubezen, se ne moramo posvečati ne sebi in še manj domačim. Zato, ker tisto gonilo, ki v človeku prebuja moč, da da pomembne stvari, je to, da čuti živo silo v sebi. Se pravi, tisto, kar
mi čutimo, da je v nas močno, da je živo in da res deluje v nas in nas poganja naprej. Medtem ko opravljanje dolžnosti je eno avtomatično delo, kot kadar vklopiš sesalec. Ne? Sesalec ni treba, da se strinja. On dela sam, ga pritisneš in dela. In dosti žensk funkcionira tako, da se zjutraj pritisnijo na gumb in funkcionirajo do večera. In ni treba, da se vprašajo, kaj čutijo. In zaradi tega se dosti krat družinsko življenje spremeni v to, da vsi pritiskajo na gumbe zjutraj. Otroci nase, mož nase in žena nase. In vsi grejo naprej, zato ker stvari tečejo. In nihče se potem po poti ne vpraša, kaj se je med tem dogajalo. In to nas spremeljajo neke vrste stroje, ki potem drug drugemu ne znajo dati neprave bližine. In družina neha biti eno gnezdo, kjer mi čutimo sebe. Postane en prostor, kjer vsi delamo to, kar je treba. Kot že itak zunaj, ker to delaš ponavadi v službi, to delaš kjerkoli drugje. In torej, v čem je razlika med eno družino, ki ne bi živela iz ljubezni in za ljubezen, in med enim službenim mestom ali kakorkoli že, kjer je treba te stvari opravljati. Tukaj to veliko vprašanje, ne? Da bi mi znali vedeti, kaj je tisto v našem dnevu, kar nas prebudi. Koliko žensk to ve, ker ko delajo veliko stvari čez dan, zelo pogosto ne vejo, katera od tistih stvari je njih res obdarila in prebudila in nekaj v njih, da je nekaj v njih zaživelo. Tukaj bi vas opozorila na eno stvar, ki jo jaz zelo pogosto srečujem in mogoče ni najbolj spodbudno, da jo povem. Ampak veliko tako imenovanih krščanskih in vernih družin ima ogromno težav z otroki. In nič manj kot vsi ostali, tisti, ki niso verni ali tisti, ki živijo v drugih težavah. Hočem reči to, da če ni te prave zavesti o tem, kaj se v nas dogaja in kaj čutimo, ne moremo ničesar narediti, kar je resnično pošteno, iskreno in kar povezuje ljudi v družini. Zato, ker delamo mimo občutenja. In mimo občutenja se ne dogaja nič, kar služi življenju. Lahko je navidezno zelo dobro. Lahko, ne, recimo, skuhate eno zelo dobro kosilo. Je objektivno lahko ena lepa stvar. Seveda. In tudi iti na izlet skupaj z otroki je lahko ena zelo lepa stvar. Objektivno si v naravi, imaš svež zrak in si na razpolago svoji družini. Ampak je zelo možno, da ta družina zaradi tega, kar se dogaja, bi rabila nekaj drugega tisti dan. Da bi žena rabila nekaj drugega, mogoče ona dva bi rabila nekaj druga in mogoče tudi otroci, če bi se poglobili v to, kaj je v tistem trenutku v tisti družini največja potreba in kaj je potrebno reševati. In torej to, da mi delamo objektivno pozitivne stvari, je v bistvu hoja na stran pot, ker tista stvar, kamor pa bi nas vleklo srce, bi bila pa nekaj drugega. Ampak bi se morali najprej vprašati, zakaj se gre. No in tukaj gre za to, da ta odsotnost pripravljenosti, da se mi poslušamo in občutka, je nekaj, kar je navadno tako globoko, da mi niti ne čutimo, da se nam to dogaja. Kaj to pomeni? Da recimo, če mi vprašamo na splošno ženske, kako jim je, ne rečejo, da je kaj narobe, ampak rečejo, sem utrujena. Ali pa, sem pogosto živčna. Ali pa se zbujam po noči, ali pa me skrbi in tako naprej. Se pravi, da se kažejo razni znaki nelagodja, ki se zdi, da so pač v zvezi s tem, da imaš otroke, ki te utrujajo, da je dan naporen in da imaš toliko dolžnosti. V resnici pa gre za to, da bi nam vse to ne bilo težko v resnici in ne bi bilo tako utrujajoče, ko bi mi čutili, da je to skladno s tem, kar mi želimo in na tisti način speljano, ker vsaka od nas ima en svoj slog življenja in dela in bi bilo lepo, da bi ga našla. So ženske, ki recimo bi rade živele bolj radoživo, druge bolj počasi, tretje z manj pomoči, četrte z več, je toliko načinov, da ti iste stvari delaš, ne? Ampak morajo biti povezane s tem, da ti odkrivaš samo sebe in to je eno veliko delo. In tukaj gre za to, da če mi ne poslušamo sebe, ne, in torej se samo gnjavimo z vprašanji, sem naredila prav, kako mi moja vest to in drugo očita, jaz v sebi
to, to, kako bi rekla, samo očitanje doživljam in tisti moj del pa, ki išče razumevanje, podporo in toplino, trpi in se jezi. In zato ženske dosti, kot v sebi kopičijo zelo veliko zamere, zelo veliko pričakovanja, da bodo drugi poslušali, rešili to, kar jih tare, ne da bi se one s tem ukvarjali. In tukaj najdemo tisto običajno žensko strategijo, ki je, jaz bom naredila vse za vas, zato da boste potem vi meni omogočili tako življenje, da bo meni lepo. Torej vi boste meni naredili stvari, ki so meni lepe. Ne bom jaz se sama potegovala za tisto, kar meni pripada. Vi boste poskrbeli, da bo v meni dobro. To se pravi, če jaz želim iti nekam ven, ne bom poskrbela, da bom rekla, jaz grem ven in potem se organizirala in vsi vejo, da to bo, ampak bom skušala vse doma tako narediti, da ko bom rekla, jaz bi šla ven, bodo vsi navdušeno rekli, pejdi. Se ne zgodi, ne? I, ampak ta, ta naš način, da mi skušamo doseči to dobravanje in narediti vse za to, da bo od zune prišla podpora in spodbuda, je tisto, kar nas potem drži v tem, da se nikoli res ne odločimo za stvari, ki so nam najbolj pomembne in ki bi z nas naredile močne ženske. In torej gre za to, ne, da samostojnost je tista velika vrlina in samospoštovanje, ki ženskam pomaga, da živijo in ki jo premalo razvijajo, zato ker v njej dosti, kot niso bile vzgojene in ne razumejo, kako zelo je pomembna. Je pa danes to izredno pomembno. Zlasti zato, ker se dogaja ena zanimiva stvar, ne vem, če tudi v Sloveniji, ampak v Italiji in Evropi precej, namreč mlada dekleta zelo zavračajo svoje matere in njihovo življenje. In jim ni všeč gledati, kako matere živijo, gledajo, da imajo občutek, da so žrtvovane, da v življenju niso dosegle tega, kar so želele, se upirajo in grejo ravno nasprotno pot, namesto, da bi se recimo oprle v povezanosti s svojo mamo in nekaj zgradile. Ne? In ta hud odpor do ženskih tradicij in do ženskega življenja se pogosto kar močno javlja. Ne, ko imajo deklice 7 let, ampak ko jih imajo 16, 17, če ne že tudi prej. In dosti krat mame ne razumijo, zakaj prije do konflikta in zakaj pubertetnica z njimi noče več govoriti in zakaj taki odpori. In dosti krat se skrida spodaj to, da ti gledaš svojo mamo in se sprašuješ, koliko moja mama veseli njeno življenje? Koliko zna moja mama se postaviti za stvari, v katere verjame? Koliko zna reči ne, kadar ji nekaj ni všeč? Koliko se zna boriti za svoje življenje? Koliko se bori za stvari, v katere verjame? In če vidijo, da mi tega ne znamo, je to ena taka slika, v kateri po eni strani lahko obupuješ, zato ker se ti zdi, da to je tudi tvoja usoda in ti tega nočeš. In na drugi se lahko upreš in nehaš spoštovati svojo mamo, kar tudi ni ravno tisto, kar si želimo. Ne? No in tukaj gre za to, ena od važnih tem je tudi ta, kako bi mi lahko spoznale svoje meje in jih spoštovale. Ker tisto vprašanje neopravičnem sodniku je tudi ta. Pravičen sodnik je tisti, ki presodi, kaj dejansko realno je bilo možno. Hočem reči, dosti, kad mi imamo velike ideale, kaj ne bi bile sposobne, medtem ko naše meje so veliko bolj realne. Recimo, če bi jaz vprašala vsako mamo, koliko časa na dan bi rabila, da bi se odpočila? Prav, zares, kaj bi ti dobro delo, da imaš recimo koliko časa na dan, da si oddahneš, da se poglobiš vase, da imaš čas za to, da, da se nadihaš, da misliš svoje stvari in tako naprej. Tukaj recimo en, ne vem, kateri bi bil odgovor, ne vem, če bi večina rekla, rabim vsaj eno uro na dan in tudi naredim vse za to, da jo dobim. Navadno se konča, da čakaš soboto in nedeljo ali pa dopust in potem vemo, kako je. Odlaganje tega srečevanja sebe je v bistvu zanemarjanje svoje duhovnosti tudi v globini, ne? Ker duhovnost je nekaj, kar lahko živi samo na prostosti in na svobodi. Se pravi v nekih pristnih čustvih, razbremenjenosti, kjer jaz lahko doživljam stvari, ki so meni blizu, kjer so, ki so globoke, ki so moje. In tukaj gre za to, ne, da kadar se pa jaz krivim za nekaj, zakaj je to tako narobe si očitati in biti tožilec samega sebe? Zato, ker kadar mi
sebe doživljamo v občutku krivde in se obsojamo, sporočamo drugim, da smo mi dolžni poskrbeti za vse, da je drugim dobro, da drugi pri tem pravzaprav nimajo skoraj nič in vse je na nas. In jaz v bistvu drugim jemljem z ramen njihovo samostojnost in njihovo dolžnost in odgovornost, da bi poskrbeli za svoje življenje. Se pravi, sporočanje otrokom in vsem, ki so v družini, je, vsak je sposoben, da svoje življenje varje, neguje in je zato tudi odgovoren. Ne? To pomeni, da vprašanje, če sem jaz taka in taka, uničujem otroštvo svojih otrok. Ni to nobene resnice na tem. Zato, ker otrok ima eno svoje življenje, svojo naravo, svojo življenjsko moč in jaz tega otroka spremljam, nisem pa 100% ustvarjalec vsega, kar se v njem dogaja. In zaradi tega je vprašanje, kako biti ob svojem otroku, na tisto, če se vrnem na prvo vprašanje, ne se z njim ukvarjam preveč ali premalo, ni to vprašanje. Vprašanje je, kako se jaz počutim, kadar se ukvarjam z njim na določen način. Če se jaz, ko se igram z otrokom, počutim lepo, potem je dobro, da to delam. Če je mene stiska pri srcu, pomeni, da je boljše, da ne in da pomislim, kaj se mi dogaja. Ne pa, da stiskam zobe in naredim to, kar piše v priročniku, dobra mama se vsak dan igra s svojim otrokom. Ker otrok stisko čuti. In torej, skrb za nas same je glavno dejanje naše materinske ljubezni. To pomeni, da jaz otroku ponudim mamo, ki se zaveda svojih mej in mu sporočam, kaj je res. Se pravi, sporočilo o resnici. Zato, ker kine otrok izve karkoli resničnega o meni, o sebi, o odnosih, če mu jaz tega svojim obnašanjem ne pokažem, ne posredujem. To je zelo težko potem, da otrok začne ceniti resnico, ne? To, da razume, kaj jaz čutim, če tega nikoli ne vidi, ker se jaz trudim biti dobra in potrpežljiva. To je tisto vprašanje. In torej gre zdaj za to, kako je važno doživeti tega notranjega razsodnika, ne, ko se sprašujemo, kaj je dobro in kaj ne. In bi vam rada predstavila svojo idejo o tem, kaj je en pravičen sodnik, se pravi ena dobra vest. Po moje prva stvar, ki je značilna za eno vest. Veste, vest ni slabe in ni čiste in mirne vesti, je samo vest. In kar ni, vest je pravična. Vse drugo potem je dosti krat samo navlaka. Torej, pravična vest je tista, ki vidi pred sabo vse, kar se dogaja in potem izreče eno uravnovešeno in pravično sodbo glede na okoliščine. Če pogledate, ste gledali gotovo veliko filmov o sodnikih. Kateri sodniki so zmeri veljali za pravične? Tisti, ki so imeli veliko izkušenj in so vedni, kaj človek je. Tisti, ki se niso togo držali zakona, ampak so znali razumeti, da gre tudi za izjeme. Ne? In tisti, ki niso imeli nobenega kaznovalnega naboja proti obtožencu, ampak so iskali poti, da mu pokažejo, kaj bi se dalo iz tega narediti in pravično pogledati stvari. Se pravi, ni da ga vedno odobravaš, ampak imaš en tak naklonjen in srčen odnos do človeka, ki ga obravnavaš. In ta naklonjen in srčen odnos je tisto, kar ne bi imele ženske do sebe, ko gledajo in ocenjujejo, kar delajo. Torej, ni vedno rečeno, da ko mi sebe ocenjujemo, si moramo dati vedno prav. Včasih nimamo prav. Ampak je velika razlika, če jaz rečem, ta stvar ni bila v redu, kateri bi bil drugi način, ali pa če se obsodim in če se obnašam kot tisti, ki samo žuga in ustvarja boleče občutke krivde in te obsoja. Ker na ta način ne pomagaš ne sebi, ne drugim. Ena stvar, ki nas zelo ovira v življenju, kateri bi tudi rada vam nekaj povedala, je to, kako ženske zelo veliko zahtevajo od sebe in se zdi, da to je povezano s tem pač, da so dobre in skromne. Mi dosti krat, ko zahtevamo veliko od sebe, v tem ni nobene skromnosti, je nekaj čisto drugega. V velikih zahtevah do sebe, se pravi, ti bi morala to, ti bi morala to in ti bi lahko to, če bi samo hotela, se dosti krat skriva en zelo velik ego. Se pravi, en velik napuh oziroma precenjevanje tega, kar jaz sem. Ker jaz sem pač en samo človek, ena oseba, ki ima velike meje. In kadar jaz zahtevam zelo veliko, pomeni, da mislim, da bi lahko. In si pripisujem ne vem kakšne ogromne sposobnosti, ki jih nimam.
jaz kot vsi drugi rabim počitek, jaz kot vsi drugi se razjezim, jaz kot vsi drugi zamerim, jaz sem kot vsi. In torej je tak, kadar jaz recimo sebi ne pustim, da naredim na pol, ker pustim nepospravljeno, je kot da bi rekla, samo kar je odlično in super, je dovolj za zame, zame, ki sem vse to in to in to. Ne? In tukaj gre za to, da ti zahtevaš, da si ena idealna figura in se ocenjuješ s kriterijem nekoga, ki bi lahko bil idealen. Medtem ko zelo dobro vemo, ne samo, da ni vsak idealen, ampak da ko skuša biti idealen, postane zelo negativen. Torej, verjetno imate sami pred očmi razne primere, kako kdor je zahteven, ali recimo ženska, ki je zelo zahtevna v svojem gospodinstvu, ne, kako lahko ustvari eno tako težko in moreče vzdušje brez ljubezni, ko hoče, da stvari funkcionirajo. Ne. Recimo, en klasičen prizor bi lahko bil to, ena mama, ki hoče narediti čudovit božični večer. In vse speče, in vse spuca, in vse okrasi, naredi, da je vse krasno, in seveda zahteva, da so vsi dobre volje, da nihče nima težav, da nobeden ni siten, da vsi so hvaležni, torej vsi moramo biti taki, kot je ona naročila, ker je dovolj, da ena stvar ni v redu, recimo, da mi telefoniramo, mi pa ne pridemo, ker se je nekaj zgodilo, je tragedija. In to pomeni, da jaz nekje zahtevam, da vsi sodelujo pri ti moji idealni zadevi, medtem ko jaz bi bilo veliko boljše, da sem skromna in naredim, kar morem in potem vidim, kako gre. In ta moj, kako bi rekla, skromnost je zelo povezana s samospoštovanjem. Oseba, ki je skromna, se lahko spoštuje, ker je dovolj malo. Ne, recimo, da jaz naredim samo to. Vam dam samo ta primer. Ne naredim drugega zjutraj, kot malo zgubljam čas, grem ven z otrokom, to se jaz spominjam včasih kakšnih svojih dni, naredim kosilo, ki je, kar je, ker nisem bila predvsem navdahnjena, sem bila utrudena, sem naredila ravno za silo, potem sem popoldne počivala, ker sem bila nekaj utrujena, otrok se je nekaj igral in tako je minil ta dan, ki sem ga s težavo speljala, s težavo, ker je bilo toliko stvari takrat, ki me je skrbelo, obremenjevalo. Zdaj, če jaz gledam to z vidika zahtevnosti, ta dan je bil katastrofa. Nisem naredila nobene stvari tako, kot bi bilo treba, da bi se lahko pohvalila. Ampak, če sem jaz skromna oseba, si na koncu dneva rečem, hvala, da si speljala ta tako težek dan. Ker ni bilo lahko. Ni bilo lahko in samo ti veš, zakaj ni bilo lahko. Nihče mogoče tega ne ve. In to lahko naredimo v mnogih situacijah, ne, ko si izrečemo eno priznanje prav iz dna srca in skromno, zato ker tukaj gre za to, ne, da tisti, ki nas sodi, eno tako veliko srce, ki bomo rekli tudi pravični sodnik, tisti, ki vidi vse, kar v meni je težko, kar ni rešeno, kar ne znam. Zato ker tiste idealne stvari lahko naredi samo ena ženska, ki se zbudi zjutraj v sijajni formi, ki ima energije ogromno, ki vse teče čudovito, ki vsi takoj, ko ona nekaj reče, sodelujo in rečejo ja, ne, nobeden nima težav in vse je super. In ona lahko spelje tak dan, da potem na koncu rečeš, to je bilo za nagrado, to je bilo za razstavo. To bi lahko prišla televizija in pokazala kot idealno familijo. In to je tisto, kar bi ženske rade, ker če jim to ne uspeva, si potem očitajo, da tako ni bilo, ne? Ko pa vidijo, da so se skregale s tem, niso naredile onga, spet so nekaj pozabile in nekdo po telefonu je spet nekaj se pritoževal in jaz sem se zadrla nazaj, ker nisem več mogla tega poslušati. In se je zgodilo 5 takih stvari v dnevu, jaz na koncu dneva kaj si rečem? Jaz rabim eno besedo sočutja, usmiljenja, eno zavetje, v katerem potem lahko jaz naredim kaj novega, kaj boljšega, kaj dobrega. In to dati sebi zavetje je tisto, česar ženske navadno ne znajo. Ženske ponavadi znajo objeti otroka, znajo potolažiti koga drugega, ampak ko so same v tem stanju, objema ni. Dosti krat tudi mame ni, ki bi znala to narediti, ali pa ker nismo bile vajne. In vendar samo v enem takem odnosu, ne, da ti
v svojem lastnem objemu razumeš, kako rabiš eno sočutje, eno razumevanje, eno podporo, šele takrat se prebudi veselje do življenja in lahko razumeš, kaj bi bil lahko naslednji korak, ki bi ti pomagal, da nekaj rešiš. In torej bi lahko rekla tako, kadar vaša vest vam ne da zavetja, ni vest. To je preprosto odgovor, zato ker pravična vest je vedno na strani tega, da se človek razvija, da dobi upanje, da čuti, da mu je dobro, da ima eno, da ima eno razumevanje, ne, eno toplino, eno bližino. In torej vest je tista, ki govori z mano na ta način, da jaz začutim to srce na drugi strani, ki me vabi v dobro, v potrpežljivost, v odpuščanje sebi, drugim in tako naprej. In brez tega, medtem ko, kadar jaz čutim, da je vest nekaj oblečega v eno črno haljo z enim dvignjenim kazalcem, ki mi govori na način, da me boli srce, ki me spravlja v stisko, da ne morem spati, ki mi brni v glavi kot eno večno premlevanje, kaj vse nisem in kaj vse mojem življenju narobe, to ni vest. To je en ustavljen peklenski stroj, ki ne vem kdaj in kako ga je kdo ustavil in bi bilo dobro, da ga staknem elektriko, da se ustavi. Samo seveda, jaz ga lahko ustavim, samo ko mi je popolnoma jasno, da to ni vest. In tukaj je ena velika zamenjava, dostikrat je ena velika zmeda, ne, ko ljudje zamenjujejo občutke za vest. Medtem ko vest govori na tak zelo, zelo poglobljen način in vedno, kot sem rekla prej, s pretehtavanjem vseh okoliščin. Ne, pravična vest, ko te vidi zvečer, točno vzame upoštev vse olajševalne okoliščine tistega dne. Jasno, lahko vzame upoštev tudi vse tisto, kar sem jaz naredila, kar je druge prizadelo in me opozori in mi predlaga, da naredim drugače. Ampak vedno zna upoštevati vse, kar se je dogajalo v teku tistega dneva ali v teku mojega trenutnega življenja. In zaradi tega ljudje, ki imajo tako trdo, togo, očitajočo in prestrogo vest, navadno niso dobri ljudje. Ne morejo biti, zato ker imajo v sebi enega takega rablja, ne, ki zahteva kazen, ki zahteva bolečino in trpljenje. In to je potem tisto, kar oni prenašajo naprej in imajo tudi sami te kaznovalne nagone do drugih. In so na primer taki svojim otrokom ali pa svojim bližnjimi. In torej, če bi lahko rekli, ne, kako bi lahko mi v teku našega življenja doživljale srečevanje svoje vesti na en tak način, da bi iz vsakdanjega srečanja z vestjo prišle razsvetljene, opogumljene, okrepljene v stvareh, ki so možne, z enim jasnejšim pogledom na to, kaj so naše možnosti in kaj niso naše možnosti, potem se je treba temu posvečati, ker ne nastane samo. Mi imamo vcepljenih preveč napačnih prepričanj in teženj. Bi vam lahko dala ta primer. Predstavljate si en kompas, kot bi bila lahko vest, ne, v katerega ustaviš eno stvar, ki ga spremenja, ki namesto, da bi kazal na pravo smer, vedno kaže nekam. In dostikrat imamo mi to v sebi, ne, ker so nas naučili, da kadar nekdo nam nekaj očita, ker smo ga prizadeli in on hoče nekaj drugega kot mi in ne razume, kaj mi rabimo, in kadar ta oseba pač je nesrečna zaradi tega, kar mi delamo, da mi moramo imeti slabe občutke in da se moramo počutiti krive. In ne znamo ločevati svojega življenja od življenja drugih. Ženske ne znajo narisati okrog svojega življenja enega takega svetlega risa, ki bi povedal, to je moje življenje, to so moji občutki, to sem jaz. In tam ste vi in je razlika. In ko jaz sem tukaj, razmišljam o sebi s svojo glavo in s svojimi občutki, ne? In drugim pustim njihovo življenje in njihove občutke, tudi kadar se ukvarjam z njimi in jih imam rad. In to, kadar se ženska ne ukvarja s sabo, potem posega v druge in ureja življenje drugih. In jasno, tam naleti na zelo težke zadeve, zato ker čim začnem jaz urejati druge, drugi razume, da jaz ne spoštujem njegovega življenja in jaz nimam te pravice. To ne gre, zato ker posegati v življenje drugih pomeni, da jaz sebi pripisujem vlogo tistega, ki ve. In mi tega, kar je v skrivnosti drugega življenja, ne moremo nikoli vedeti. Mi lahko samo približno nekaj vemo. In torej, veste, je
za tiste, ki se želimo recimo odločati, da bi bilo naše življenje bolj bogato, bolj ljubeče, bi bilo važno, da se vedno vračamo spet v to temeljno vprašanje. Namreč, kaj jaz zares rabim in čutim za to, da bi bila v meni ljubezen. Vsaka ženska točno ve, ko nekaj dela, če tista stvar, ki jo dela, jo polni ali če jo prazni, če jo ugaša ali če jo prižiga. Vi malo pogledajte sebe in boste videli, da že to, da pospravljate na ob določeni uri ali pa en drugi dan, ali pa v enem drugem stanju, deluje čisto drugače. Če jaz pospravljam v trenutku, ko čutim, da je to trenutek, ko mi bo šlo in ko jaz pristajam na to in izbiram to, mi gre na en način in to deluje na moje telo na en način in mi da energijo. Če se jaz silim, zato ker je treba, medtem ko v tem trenutku bi rajši 10 minut se ulegla, a šlo vsaj 10 minut ven sedeti na zrak, ali karkoli že, ali si prebrala nekaj 4 ure, zato ker rabim en predah, če jaz to preskočim in grem v dolžnost, tista stvar meni jemlje energijo in uničuje mojo sposobnost, da ljubim svoje bližnje in sebe. In torej ta občutek, da se jaz premikam skozi svoje delo z občutkom, kaj res čutim, kaj resnično želim v tem trenutku, to je en radar, ki bi bilo dobro, da bi se ga ženske ugradile, presadile v svoje srce, zato da bi ne delale več ničesar pod prisilo in brezčutno, ampak po občutku. S tem nočem reči, da niso stvari, ki jih je treba narediti. Ne? V določenem trenutku, če otrok joka po noči, ti vstaneš in ti nisi vsa srečna, da moraš v tistem trenutku vstati. Ampak se lahko zavedaš, da ti je težko, lahko presodiš, koliko ti je težko in se lahko odločiš, ali to rabi neko spremembo v naslednjem dnevu, ki bo upoštevala ta tvoj občutek, ki si ga imela ob 3 po noči. To pomeni, spremljaš zavestno svoje občutke in skrbiš za nje. Ne pa, da čakaš, kaj bo kdo rekel in naredil zate, ker ti si varuh same sebe. In to je glavna stvar, ki je ženska ne bi smela nikoli zapustiti same sebe in se dati v roke mnenju drugih. Nihče naj ne bi imel te moči, zato ker s tem ti dejansko zgubiš svoje občutke, predvsem pa svojo vest. In tvoja vest v določenem trenutku se bo izselila, se bo umaknila, ker ti je itak ne upoštevaš. Itak v tvoji sodni dvorani tvoj sednik nikoli ne vstopi, ne? In nikoli ne reče, kaj bomo zdaj delali in kaj je odločil, da je potrebno. In tukaj gre za to, da v nas, to bi še rada opozorila še enkrat glede vestine, v našem dnu je en prostor, kjer ni sramu, kjer ni krivde, kjer ni strahu. Tem prostor, ki je popolnoma miren, je poln svetlobe in jasnosti in ta prostor imamo, ampak ga najdemo samo, če hodimo vanj, če ga obiskujemo. Če smo vsak dan tam in v tem prostoru se oglaša vest, kjer mi čutimo, da je ljubezen, ne? In ponavljam, kjer ni krivde, ni strahu in ni sramu. Ker kadarkoli sem jaz v krivdi, v strahu in v sramu, jaz oslepim za tisto, kar je ena pravična rešitev. Ker v strahu se v telesu in v možganih sprožijo snovi, ki paralizirajo. V sramu se sproži nagon, da se skrijem. In v krivdi isto, torej bežim. In torej bitje na begu ne more biti pravično, bitje na begu ne more biti pogumno. Mi ne bomo naredili nobenega pogumnega dejanja, če ne bomo v stiku s tem delom sebe, ki je, da tako rečem, odrešen. In ta prostorček v sebi ima vsak človek, problem je samo ga srečevati. Kdaj ga srečujemo? Ne takrat, kadar se mi odločimo, ampak takrat, kadar čutimo, da delamo stvari, ki nas osrečujo. To so trenutki, ko prav doživimo tisto milost, da nam je resnično lepo. In v tistih trenutkih smo mi popolnoma skladni s svojo vestjo in svojim življenjem. In tisti trenutki so dragoceni in tisti naj bi bili naše vodilo. Tam noter se je treba odločati in ne zunaj tistega. In v ta prostor, to je tudi zanimivo, nihče nima vstopa. Nobena mama, noben mož, nobena tašča, noben otrok. To je tisti prostor, ki je namenjen
nam samim, v tem primeru ženski sami, zato da najde nekje svojo vrednost, svoj smisel in svojo osnovno orientacijo. In ta prostor je svet in ga je treba zato obiskovati, zaščititi in nikoli pustiti, da ga karkoli drugega izriva, pohodi, zasenči in tako naprej. Ker če mi v ta prostor stopimo, potem dejansko iz tega kontakta ven, lahko mi potem sijemo, v smislu postanemo sonce. In če ne, smo mrk, če tega ni. In iskanje tega je zelo, zelo pomembno. Ne? In tega nikoli ne najdemo v opravljanju dolžnosti. Nikoli. In nikoli v občutku krivde. Kadar jaz samo nekaj delam, zato ker je treba, da bom pridna, da me bodo pohvali, vi kar pogledajte, ko vas nekdo, ki ste mu ustregle, pa bi rajši naredile drugače, ampak ste mu ustregle, vi bo mogoče potem čutite eno olajšanje, ne, ki se zdi mirna vest. Ne? Se pravi, nekdo te je izsiljeval, hoče, da nekaj narediš, ti bi rada recimo svojo družino nekaj, dobro, se vdaš in greš tja, so odnehali in torej do nekem trenutka ga so te nehali preganjati in čutiš olajšanje, to ni mirna vest. To je smrt. Smrt želja, ne? In tega, kar je v tebi najbolj živo. In torej se naučiti ločevati te dve stvari v sebi je zelo pomembno, ker to je tisto, kar nam potem v ključnih trenutkih lahko pomaga. Ker kada recimo pride do velikih odločitev in ne vemo, koga vprašati za nasvet, bomo točno vedle, kdo je tista oseba, kateri lahko jaz grem po nasvet oziroma se z njo posvetujem. Tista oseba, ki kadar govorim z njo, v meni prebuja to svetlobo, ta stik s sabo, ta prostor miru, ne, to svetlobo. Kadar ta oseba nagovori ta moj del, pomeni, da mi pomaga pri do moje resnice in iz te resnice potem se jaz lahko odločam, ne, kaj narediti z enim otrokom, kaj narediti, ko grem v šolo recimo in pritiskajo na mene določen način, kaj narediti, ko živim v sožitju s sorodniki, ki delajo to drugo in tretje. Samo če se vrnem v to, jaz dobim odgovore. Navadno, veste, ne dobim odgovora zato, da rešim vse v življenju, ampak za tisti trenutek ga dobim. Kaj ne naredim ta trenutek? Zdaj, to minuto, ta dan. In navadno, če grem v ta mir, vidim, kaj lahko naredim v svojih mejah ta dan. In to lahko speljem. In jutri lahko naredim spet isto. Ne? Torej, način, da poslušamo svojo vest, je zelo nakratko povedano ta, da izstopim iz tiste dvojnosti, o kateri sem govorila prej in se posvetim drugačnemu načinu, ker verjetno same veste, da mi nismo bile vzgojene na ta način, ker je vedno veljalo, da recimo si izprašati vest, ne vem, kako je bilo za vas, zame je pomenilo pomisliti, kaj sem vse naredila narobe. To je bilo spraševanje vesti. Ne? Torej, naštej si vse, kar si naredil narobe. V resnici, spraševanje vesti bi bilo, poglej v celoti, kaj si naredil, kar je bilo dobro, kaj je bilo mogoče možno narediti drugače in ti ni uspelo, kaj si naredil, kar ne bi več in en tak cel pregled ti da potem sliko tega, na čim naj ti bo žal. Veste, zakaj je to pomembno? Zato, ker če jaz naštevam samo vse, kar mi je, to sem jaz delala, ko sem bila majhna, ne, si našteješ vse, kar je bilo narobe, potem se iz srca skesaš, zelo, ne, zmoliš tisto svojo pokor in potem delaš isto. Zakaj? Zato, ker v tem procesu, ko si našteješ vse, kar je narobe, ni bilo nobenega spoznanja o razlogih, nobene modrosti, nobenega globinskega pogleda v to, zakaj sem jaz delala te stvari. Jaz bi pa takrat rabila pogovor, da bi mi povedali, zakaj, na primer, sem šla in sem naredila eno stvar, ki sem potem videla, da mi je bilo žal zanjo. Jaz sem rabila pogovor, izmenjavo in razumevanje do tega, kar se mi je dogajalo. In v tem razumevanju bi jaz našla pot ven, da se ne bi več zgodilo, ker bi to preraslo z nekom, ki bi mi dal roko. Medtem, ko če se samo trkam na prsi in si rečem, žal mi je, veste, kaj nič ne pomaga. Poznate, tudi vi gotovo veliko ljudi, ki stokrat reče, žal mi je, in jutri bodo naredili točno isto. In to celo življenje. In to pomeni, da mi ne pridemo iz stvari, ki so napačni, ki ne so nasrečujo, s tem, da sklenemo, da bo drugače. Zato, ker volja ne deluje. Volja ne deluje na vest. Samo vest in modrost in ljubezen, ki je v njej, deluje na to, da se mi lahko spremenimo. Ne? In torej se sklicevati na voljo ni ena zelo dobra stvar.
ker volja je nekaj, kar popusti v ključnem trenutku. Jaz se še zdaj spominjam, to vam povem kot zaključek, to je meni bila ena od stvari, ki so mi najbolj ostale v spominju. Jaz sem hodila na predporodni tečaj in smo se učili dihanje in avtogeni trening in kaj svem kaj. In potem smo, pač vse te ženske so rodile iz te skupine, ne, in potem je bil pogovor in smo ugotovile, da je krasno funkcionirala, dokler bolečina ni bila velika. In potem je nehalo funkcionirati pri vseh. In podobno je z voljo. Ne? Dokler ni težko, je tvoja volja, da boš mirna in da se ne boš prepirjala z določeno osebo, čudovito funkcionira, ko si dobre volje, ne? In ko je tudi uni spravljiv. Ko so stvari eksplozivne, se konča. In torej ni naš um tisti, ki bo zmogel nas privesti iz naših zapletov in iz tega, kar se nam dogaja. Nikoli. Samo to, kot sem rekla prej, to srečevanje sebe, izmenjava, iskren pogovor o tem, kar se ne dogaja, razumevanje do sebe, sočutje in dosti vaje, podčrtam vaje, nas pripelje v to, da se lahko odvadimo določenih reakcij. Ker vedenje izvira iz navad, se pravi, mi delamo določene stvari, ki nas onesrečujejo, zato ker smo jih naredili že tisočkrat. In so tako utarjene, da nočejo popustiti. In z voljo na to ne moreš iti. Na te stvari je mogoče iti samo z razumevanjem in z vajo in s poskusi in s podporo tudi drugih, ki to delajo. Ne? To jaz pač, tega sem se, mislim, naučila in to spoznala. In zato tudi, kadar pridejo ljudje na kakšen seminar, vidim, da se to navadno zgodi, ne? Da vidijo, da imajo določeno reakcijo in potem tudi vidijo, da koliko je treba potem ponavljati, da te stvari, da ta stvar drži. Meni se še vedno včasih zgodi, recimo, da sem se, recimo moja priučena navada je bila, da kadar mene nekdo užali, veste, kaj naredim? Priučeno je bilo, da mu takoj naredim neko uslugo. Ideja je bila ta, da ko jaz osebo, ki napada, pomirim, je kot veste tisti psi, ki renčijo in jim daš en kos mesa in potem te imajo radi, ne, ker to narediš. In torej, to je bilo tisto, kar je pri meni delovalo in privzgojeno. In potem sem ugotovila, koliko let sem vadila drugačne reakcije in razumela, da ni dobro, ampak še pred dnevi se mi je zgodilo v eni ključni situaciji, da sem prepoznala staro reakcijo, ki se je nisem zavedla. Tako je bila avtomatična. To pomeni, da včasih rabimo leta in leta prizadevanja, ne, in zvestobe neke odločitvi, nekemu spoznanju, da pridemo do uspehov. Zato vam nočem reči, da to, kar vam jaz zdaj rečem, lahko dosežete v enem dnevu in niti v enem tednu in niti v enem letu. Ampak če se to poskuša delati stalno, leta in leta in si rečeš, jaz v svojem življenju želim posvetiti temu, res se temu, ne, in to nekoč doseči v veliko večji meri, kot je danes, potem uspemo, potem nam bo uspelo. In lahko verjamemo, da nam bo uspelo, zato ker vsak, ki si srcem prizadeva, bo uslišan. Hvala. Meni so rekli, da je potem tukaj še čas, da lahko tudi vi kaj poveste in si kaj izmenjamo, torej povabljene k izražanju slabe vesti. Ali vaših spoznanj bo, mislim, da bo zelo dobro došlo za vse. Če slučajno imate priložnost, mogoče kakšna bere mojo spletno stran. Pred kratkim je ena moja znanka mi prispevala eno izkušnjo o tem, kako so pri njihovi družini vsi skrbeli drug za drugega. Ne vem, če kakšna to slišala ali brala. Če vas bo potem zabavalo, bom lahko preberem en odlomek. Če ma Kira, jaz sem mikrofon sam prinesla, tako da če bi Kira kaj podelila ali pa povprašala gospo ali pa karkoli, je tukaj mikrofon, pa dajte roke dvigniti. No, lepo po vrste, ena po ena. No, se vsem čestita prva. Nikira. Mogoče razmišljamo, ne? Zdaj razmišljajo, za kaj bi mogla biti jaz ta prva, v kaj si bojo pomislili, ne? Če bom jaz ta prva, pa zmer se jaz ta prva ven mečem. Ni treba imeti slabe vesti, tako da...
Če ne, nam pa mogoče še zgodbo preberete, da se ta čas opogumimo. Ja, jaz sem vajena, veste tega, da dosti krat, kako bi rekla, ne vemo, kaj bi rekli. Tudi jaz dosti krat ne vem, kaj bi rekla, zato ker, ko grem v razmišljanje ali čutenje, ostanem tam in potem imam delo s tem in ne vem, ne moram iti v pogovor, torej me ne preseneča to, ne, in verjamem, da se vam marsikaj dogaja, ker trenutno ne more priti na dan, ni časa, ni trenutek mogoče. Ja, to se mi je zdelo zanimivo, lahko mogoče preberem, ker pač te zgodbe včasih nam pomagajo, ker se vidimo, ne. Ona pravi, recimo, izhajam iz družine, ki jo je skupaj lepila, ne morem pa reči, povezovala pretirane skrb za drugega. Ta skrb je, tako sem ugotovila mnogo kasneje, zaklenila vsakega od nas v svoj svet, da si ni upal niti pisniti o lastnih težavah, kaj šele o svojih občutkih. In je postala neke vrste droga. A ni zanimivo to? Ona je rekla, da če njo ni skrbelo, je manjkalo, kot tisti, ki pije in mu manjka vino. Alkohol, ne, se pravi, če si brez skrbi, se ti zdi, da je nekaj narobe. Zato, ker tvoja ideja je ta, če boš skrbela, pomeni, da imaš pod nadzorom nevarnost, ne, in je kot, da ti jo gledaš in nevarnost je tam, ki ne sme narediti nič, zato, ker ti si tam in jo paziš. Ne, in torej, recimo, skrbeti za svojo družino, ki je šla nekam, postane ene vrste varovalno, ne vem, zavarovanje, ne? Ker si tam in pač to počneš. In to je spet tega, kako bi rekla, nobeden od nas ni izbral, da bo to delal. Samo če so to delali starši ali pa babica ali pa kakorkoli, ti prav preide v navado in potem misliš, da je to tako rekoč normalno, ne? Ker kada ti rečejo, zanimiva izkušnja je to, kadar te jedne reče, me skrbi zate in te pogleda, ne? Kako se vi počutite, kadar vas jedne reče in je zelo zaskrbljen in vas gleda? Mene rata strah, zato ker imate velike oči, ne? In v bistvu velika skrb, ki jo usmeriš v drugega, drugega prestraši, torej mu vzame moč, torej skrb ni nekaj, kar gradi in kar krepi ljudi, ampak je nekaj, kar jim cuza ven moč, kar jim da sporočilo, da so v nevarnosti. In jaz sem pa tukaj tisti, ki straži, ne? In torej, če gledate, in ona potem tukaj našteva, ne? Kako? Zato pri nas doma ni mogel nihče z nikomer v resnici uživati življenje. Poznali smo celo vrsto skrbi. Pazi, ne skači, da si ne razbiješ glave. Potem, ko si zrasel, ne boš našel službe, ker je nihče ne dobi. Potem, pazi, da ne zboliš, če si bil zdrav, ne? Če pa si bil bolan, pazi, da ne bo še hujše. Potem, kar naprej, vsaka stvar je, ja in potem, in kadar je šlo vse dobro, se je začela skrb, da se bo itak končalo. In torej, kot je lepo, skrbiš, ker se bo končalo, kot ti ni lepo, skrbiš, ker je itak pač skrbiš. Ne? In torej, vsa ta zadeva v zvezi z zaskrbljenostjo spremeni človeka v eno bitje, ki je polno tega pravdobesedno te droge skrbi, ne, s katero v bistvu ima občutek, da je vreden, da je pozoren in da dela to, kar je treba. In tukaj ona pravi, ne, skupni imenovalec teh skrbi je bil strah. In vsi smo bili omejeni in ločeni drug od drugega. Vsi smo skrbeli, mama za nas, mi za njo, oče za mamo, mama za očeta, vsak brat za drugega, ne? Ena mreža zaskrbljenih ljudi in nihče se ni počutil varnega. Ne? In vendar cilj je bil ta, cilj skrbi je bil ta, da bi se vsi počutili preskrbljeni, ne? In zavarovani in ljubljeni. In ravno nasprotno dosežeš. In potem ona pravi, ne, in sedaj vidim, da to počnem sama sebi in se ustrahujem, ker moje telo potrebuje takih občutkov, navajeno se nahajati v stanju tesnobe in črnih misli, sicer mu kar nekaj manjka. Evo. In potem ona govori o možu, ne, to je tudi za vas. Pretirano skrb sem začela prakticirati tudi na možu. Pogosto se mi je zdelo, da živi na robe, da ne pazi nase, da ne zna dobro poskrbeti za svoje duševno zdravje, da bi lahko živel boljše, da bi lahko več počival, bil bolj dobre volje, imel boljše odnose s starši. Še kaj? Evo. In za vse to, kdo bo poskrbel? Jaz. In skratka, to je ena zgodba, ki jo gotovo vsi poznamo.
In potem pravi še to, ne, da kako je rekla mama, vi vsi ste lahko bolni, jaz pa ne smem zboleti, da bom lahko skrbela za vas. In torej izgleda, da njen občutek, da ne bo zbolela in da bo ostala zdrava, je izviral iz tega, da ona mora nujno ostati zdrava, zato ker če bo vsem drugim kaj manjkalo, bo ona tista, ki bo reševala situacijo. Ne? In torej v sebi ustvarjala občutek moči, ne? Velike življenjske moči, ker seveda, če mora poskrbeti za 14 ljudi, kako bo zbolela, ne more. In torej ima še eno zagotovilo, da bo šlo. Ne? No, skratka, pravi, drug smo reševali, in prav nač rajši se nismo imeli zaradi tega, ker smo drug drugega reševali. Ne? Bi bilo boljše, da bi skrbel vsak za svojo pot. Tako, jaz mislim, manj skrbi in več veselja do življenja, ne? Bi bilo tudi dobro. Veselje do življenja na stvar, o kateri mogoče je bilo treba govoriti, po kateri otroci tako hrepenijo, ne? Ki je tisto, kar tako rabijo, da bi dobili od nas. Se pravi, da bi oni videli, da se tudi mi veselimo življenja v kakšnih manjših stvarih. Mi pa se ne moremo, zdaj mi prihaja na misel en zelo veren gospod, ki je rekel, je bil zelo melanholičen in zmeri tako slabo razpoloženje, je rekel, jam pa kristijan ima dolžnost biti vesel. In on se je tako silil biti vesel. Po dolžnosti, ne? Vse mu ni uspelo. Ampak poleg tega, da se je gnjavo za vse ostalo, se je gnjavo tudi za to, da ni vesel. In torej zdaj pridemo do tega, da otroci ne rabijo to, da smo mi vedno nasmejani, ampak da iščemo česa, bi se v življenju veselile in da si tisto kdaj privoščimo. In da pridemo kdaj domov, potem, ko smo res dobili nekaj, ker nas je razveselilo zares, zato da otrok enkrat vidi tisti obraz, da ve, kako to zgleda. Zato, ker potem bo vedel, da mama tudi to včasih ima in da obstaja en tak obraz. Ne? Ker če ne vidi vedno samo zaskrbljeno, zgarano, delovno, utrujeno, tisto, ki vedno skrbi, da vse bo. Ne? In torej ta v veselju do življenja, veste, je zelo veliko ljubezni. Ker če vi gledate, kadar se človek razveseli, ker se je lepo imel in pride domov, bi dal. Ne bi dal nekaj tega, ker je dobil, bi delil z drugimi. Medtem, ko kadar si se izčrpal v dolžnosti, nič drugega ne moreš dati kot svoj oh in ah. Ne? In je narejeno. In torej tako še en oklepajček, to vam rečem zato slučajno, ker jaz živim v Italiji in opažam to razliko, recimo med tem, koliko se slovenske ženske ukvarjajo s pucanjem in nego svoje hiše in koliko v Italiji, kjer v Italiji ženske, moram reči, živijo bolj sproščeno, ne, z manj pospravljeno hišo, neskončno manj. In razmišljam o tem, ne, da je hiša dosti kot v slovenski družbi na vrste boginja, ki je treba služiti. Ne, in vsak dan pred tem oltarjem sesati, delati, pucati in vse se mora svetiti. Ne. Pospravljena hiša je hiša, ki ne živi, zato ker se nič v njej ne premika. Ne, ker ko ti pospraviš, bi bilo treba pošpricati s paralitistim šprejem, da je vse. In potem ne smeš nič narediti, nikamor stopiti in niti dihati, zato ker je perfektno. In to je lahko samo, če ne živiš. In torej, pristati na to, ne, da je življenje en nered. Ne, in da mi red delamo samo zato, da spet nastaja nered. In da delamo tisto minimalno. In zakaj pa je prah za Božjo voljo? Zato, ker živimo. Ne, ker nekaj delamo, se stvari dotikamo in nekaj kroži in prah je. Ne pa, da je to ena taka prikaza, ne, ki jo moraš preganjati. Se spomnim svoje starame, ki je šla s tem prstom gor. Ne? In to je bil dokaz za malomarno gospodinjo, ki naj se sramuje, ne, seveda, kaj pa druzga. Ne? Evo. Bi bilo dobro en tak pregled, če se druzga narediti kdaj, ne, recimo občutkov, dobre volje, karkoli. Ne? In torej to mitiziranje, ne, kako pospravljena hiša govori o tem, kdo jaz sem. In mi da vrednost, to je ena totalna deformacija, ne? Ker hiša ni živ, hiša je materija, ljudje pa smo živa bitja. In hiša je v službi našega življenja in živih bitij, ki so v njej. In to je njen smisel, ne to, da je to en tempelj, ne? Kjer vsak dan pač ga častimo. To vam povem zato, ker so mi pripovedovale razne ženske na vasi, da ne moreš sedeti pred hišo in nič delati, ker ljudje potem rečejo, a nima kaj delati. Zlasti, če je plevel na gredi.
Kako moraš sedeti in gledati plevel, ki veselo rase? Kako si dovoliš? In tako naprej. In vsake take stvari. Ne? In torej, kako bi rekla, če ti greš domov in pa na svoj vrt, z občutkom, da te vse gleda z očitajočimi oči, posoda ti očita, prah ti očita, plevel ti očita, ne, ne pomita okna, gor je, da so okna neumita, ker ne veš, kaj je na drugi strani, ali kaj. Mislim, ko se enkrat prašaš te stvari, ugotoviš, od česa mi živimo, ne, in čemu služimo. In ko to vse damo in razumemo, da dom je gnezdo, je zavetje, je no, v kratkem bom svojo kolegico Josipo napisala eno knjigo o družini kot gnezdu in vam jo že zdaj priporočam. Ker mislim, to je prav tisto, ne, kako se lepo počutiš doma, kadar te dom ne preganja več. Ne, kadar si ti, ki si prišel domov, in kot prva stvar rečeš, lepo, da sem doma tukaj v miru, ne pa kaj vse moram pospraviti. In delo čaka, delo kliče, poznate ta izraz? Kliče delo, ja dobro, naj kliče, mi ne odgovarjamo, smo sklopili telefon. In torej gre za to, da dobimo ene take zdrave koordinate, ne? In ne zamenjujemo teh navad in družbenih okvirov za vest, ker z vestjo nimajo absolutno nič. In v tistem primeru, po moje, se bomo tudi bolj osvobodili in bomo delali stvari, ki so pomembnejše, ne? Hvala. Jaz mislim, da bi bilo fino, da bi ta delo po razpravljanju slišali tudi naši može, ne pa tudi naši otroc. Ker oni preveč zares vzeli to. Ena roka se vsem dvigna, tako da bom dala še Poloni besedo. Hvala lepa za čudovite misli. Jaz imam dve vprašanje in sicer, ali ta prostor v sebi, to svetlobo, lahko imenujemo tudi Božja nežnost, Sveti Duh, z njim sodelujemo v tem kot z osebo. Drugo vprašanje, kako je s tem iskanjem sebe v odnosih, ki niso v redu, ki so lahko celo nasilni in nismo mi tiste, ki bi vlekle sebe na dno, ampak nekdo drug, ki se čuti upravičen, ki ni dovolj spoštljiv in tako naprej in ki to izvaja kot svoje življenje nad drugimi. Hvala lepa. Ja, recimo je težko odgovoriti na kratko, ne, na tako globoka vprašanja. Prvo bi lahko rekla mirno, da ja. Jaz mislim, da tiste trenutke, ko je meni to uspelo, sem čutila, da v tem je ena milost in nekaj, kar me presega. Da nisem jaz ustvarila tega prostora v sebi, ampak je pride, ne, in je človek v dan, kadar gre v en pošten odnos s sabo in se odpre. Torej bi rekla, da ja. In kar se tiče drugega, pa je to je pa eno veliko vprašanje. Namreč odnosi, kjer so drugi nespoštljivi do nas, zahtevajo en proces. En proces, v katerem mi razpletemo to, kar se je zgodilo. Ker navadno eno je v enem dnevu, ne? Če se zgodi slučajno, da srečaš na cesti, tisto je en tip reakcije. Ampak mogoče ste mislili na odnose, ki trajajo in ki so taki. Ne? Evo, v tem odnosu, kjer traja en tak precej uničevalen način komunikacije, ne? Je potrebno kar precej dela, da mi ugotovimo, kateri je naš način, ker tukaj ni recepta. Hoče reči, nekaj, kar velja za nekoga, ne velja za nekoga druge, ker imamo različne značaje. Ne? Torej, kateri je za moj značaj, za moje življenjske okoličine in za vse ostale odnose način, da jaz kontaktiram s to osebo. In lahko prijem do zelo različnih, to ponavadi rabimo pomoč, do zelo različnih poti in procesov. Ne? Recimo, so nekateri odnosi, v katerih se treba popolnoma umakniti. Ne? V smislu, da naredimo prav zid in za tem zidom živimo in oseba ne more do nas. In potem je treba najti način, da jo ustavimo, ne? Ker ne pomeni, da jo zanikamo kot človeka, ampak da razumemo pogosto, da mi ne zmoremo tega odnosa. Ker je preveč uničevalen za nas in mu nismo kos. Potem je treba videti, če se da narediti postopoma, da bi mu lahko bili počasi kos, ne? Ampak je treba videti. To je en način. So drugi načini, recimo, kjer jaz z določeno osebo kontaktira samo v družbi z neko drugo osebo, ki je sposobna jo uravnavati.
In torej jaz grem z nekom, ki me spremlja v zelo določenih okoliščinih. Tretja je, da jaz najdem en način komunikacije, kjer s to osebo delim samo določene trenutke, kjer se lahko srečava in vse ostalih se niti ne lotim. Ne, recimo, dam en primer, se s to osebo pogovarjam samo določene stvari in se nikoli ne dotaknem nečesa drugega, ne, in grem recimo k njej samo dvakrat na leto in ne vsak teden. In upravi opremi, ne, psihofizični. Torej, je zelo, zelo različno to, ne, recimo, jaz tudi sem videla v svojem življenju, je zelo treba premisliti. In tudi si pravim, zato, ker za nekatere je zelo lahko in za nekatere druge je zelo težko. Naprimer, če sem jaz občutljiva in plaha oseba in sramežljiva, ki je v svojem življenju doživela veliko nasilja, kjer so se doma prepirali in, naprimer, kadarkoli sliši, da nekdo dvigne glas, se še zmeri trese, jaz bom imela drugo strategijo, ne, kot nekdo, recimo, ki je hrust, ne, in mu sploh ni težko določene stvari postaviti in reče ne in vsi so razumeli in je končano, ne. In, torej, in tukaj se nanaša na tisto, kar sem rekla prej, poznati svojo naravo in jo spoštovati. Ne, ne moreš iti čez svoje meje. Jaz se še zdaj spominjam, recimo ene gospe, ki mi je pripovedovala, ne, je imela eno taščo, ki je bila kot ena gora. Samo da si jo videl, si izlezel skupaj. Ne? In ona je bila kot en zajček. Ne? In izražno je bilo bližno. In zdaj se bom jaz z njo spopadla. Kaj govoriš? Mislim, se vidiš. Ne? In to je stil, ne, recimo. In to počne, jaz dosti, kad vidim ljudje, da to počnejo, ne, nimajo, mislim, so šipki, ne? Mislim, niso vajni sploh reči ne in tako naprej in si domišljajo, da bojo speljali ne vem kakšne akcije. Realnost je čisto drugačna, ne. Recimo, tudi to, da greš časih živeti v isto hišo z nekom, ki je zelo oblasten, ne, in ti se ne znaš postavljati zase, tudi ker ti ne gre za to, da se boš postavljala zase, ker želeš živeti na drug način, ne, dobro, ampak ne, ti greš stanovati, ja, zato, ker slučajno so zgradili hišo zate. Jaz poznam en kup hiš, ki so ostale prazne, ker so tam mladi dovolj hitro razumeli, da je boljše, da ne grejo tja stanovati, ne, in potem so bili odnosi v redu. Mi se dosti, kad po moje, spravljamo v situaciji, ki jim nismo kos. Jaz to zelo pogosto vidim. In si domišljamo, da bomo in ne moremo. Resnic. In tukaj je problem resnica, ne? Povej, kaj res čutiš tukaj. Ko se ti znajdeš pred to goro, kaj čutiš? Čutiš, da si ena miška. To je resnica. Ja, tako je. Hvala lepa. A bomo še en aplauz za vse te misli.